fatto la semplice, il greco, la greco, col. C'è greco, o col, greco, si è greco. Lo sai. C'è greco, parlerà uno, lo c'è il popolo che non si è fatta. Mi parliamo molto часа, posto se tu le ho foštani dobili na očnjem sprečanju, starejši, odrasli, pardon, ne pardon, na pardon, odrasli, hodite od njih skupinu. Jaz je prav, da se vam malo predstavim, tu le v tem delistu, da lepo piše Franci Kužijev, ampak tak me je klicala samo mama, pa moja prva ljubica. To za druge sem bil pa Franc, uradno sem pa Frančišek, da še papež se je pošmenil. Ime duje. Kaj spomembim, kar se imena tiče. Ja, no, jaz sem si zamislil tale večer, da ga bomo pač prevandrali tako ali drugač. Od Dobrne pa do Zadrečke, pa Velenje pa Šoštan, da od Šmarškega konca sem pač sam nažal. Včasih smo vrt lesa, ali ne, pa ne, zakaj ne več. Pa tudi moja stvar. Lejte, predn bojo nam prvi zatancali, je prav, da vam še odstavim današnjo strokovno spodnevalko in območnega sličarja. Vsi prav, dobro poznate. Gospa Eva Trampuš. Je pa že kot srednješolka začela pri folklorni skupini Mlađe Velenje. Tukaj ustanovila folklorno skupino Koleda pred 45 leti. Aktivno deluje v njej vse skozi, tako je Edova, postavlja razne odrške postavitve. Je mentorica številnih drugih folklornih skupin, pa ima razne delavnice, ne bom našel, nekaj dolgo trajalo. Skratka, tako ali drugače je kriva, da smo danes tukaj. Gospa Eva Trampuš. Zdaj pa je čas, da začnemo pesem. Jaz imam kar v žepih, a vete, najbolj sigurno, da ne zgubim. Ha! Zdaj se le bo in naprej. Zdaj se nazaj, jaz sem tukaj bil. Pol... Društvo upokojencev Bočna. Se nimamo upokojenskega srečanja, ampak odrasli smo. A ja? Folk, to je pa že boljš, folklorna skupina Oštarija. Vodi jo pa Oštjevo. Ja, malo čudno, pa ti je že tako štjevo. Oštarija pa Oštjev, sicer pa ni ne čudnega, vete, Bočni, sreči jo dobro, ko znam, da je od mojega brata žena, Bočne. Doma je, vena, ima še dila, sta Oštarija. Tam sred vjesi, pa verjetno, da ima je tam vaja, pa vse skup. Pa zato Oštarija se. Je čist logično. Drugeč pa pogledajte, piše, da delujejo, a ja, sam v okviru društva upokojencev. Zato, da lep nekaj denarja dobijo. Pamet. Kljub, to bom spustil, lepi, poprečni starosti, so mlada skupina, ker delujejo šele dve leti. Skupino sestavljajo predvsem upokojenci iz raznih krajev, Zadrečke, iz Gorne Savinjske doline, ki so s ljudskimi plesi in prihodom skupino prvič srečali s takšno stvarjo. Svoje poslanstvo vidijo predvsem v medsebojnem druženju in ohranjanju ljudskih plesov in pesmi. Medsebojnem druženju, a so sami poročeni, imajo take fajne žene, da jih pustijo, da se drugi in drugi ne. Bom prašal, pa je znam, kako je. Ja,
plešejo in prepevajo pesmi z področja zahodne Štajerske, najraje pa seveda iz domačega kraja. Izjemno ponosni so na svoje kulturne kostume, ki jih je oblikovala Alenka Kolešek, sami pa so jih s pomočjo donatorjev, predvsem pa z lastnimi sredstvi, uspeli urediti. Tri dni, kako so v penziji, imajo pa cel. Za njimi so že tudi prvi nastopi, predvsem v lokalnem okolju, jeseni pa so, prejšnjo jesen, tako je minila, ne? Pa so na prireditvi večer pesmi in plesov v okviru festivala za tretje življenjsko obdobje nastopili tudi v Cankarjevem domu v Ljubljani. Prav? Ne vem, zakaj niso mene povabili. Prav je od mojega brata žena zbočna. Bi me skoro živeli. Ja, in zdaj kaj nam bodo zapisali? Poglejmo. Kaj bi hodil čez vodico? Če je most, pa nisli treba. Trojko, po hitrem potoku je min in paraško ratlan. Ajmo, Bočani, užgimo jo! Živo!
parijo ženenih pa tje, ki so z drugim plesale, so se dost bolj smijale, kot pa nekaj se svoje. To je čisto običajno, v vseh skupinah. Tudi bolj po domače govorim, vse mi ne zamerite. Pravite za sto. Malo mešam savinščino, ki se zlepe nje verojen, pa živim v Paški ves, malo po Pašku, pa delam po Velenju, pa vse ste navajali vseh jezikov, ki je všel še na pomovolj, tako da. Da že zastopli. Celo po nemško vam bom mogel še nekaj povedati, pa mislim, da že kar zdaj. Ale, bom pogledal. Piše pa tukaj vaša leja, tako bolj čutiti. Moga več pegne gore. A gre brez njih. Ja, rekle, dragi moji kolednici. Šaleška folklorna skupina Koleda iz Velenja, to se že prej rekel, prenazmuje 45 let in prenaša to izročilo doma in po tujini. Kolednik ima dva del v različnih skupinah. Danes bi se tule naj predstavila starejša, ki ima vaje v petkih. Dve uri, dvakrat letno tudi intenzivne vaje na kopah ali na morju. Te vaje, ne vem, kako sem bil jaz na kakih takih vajah. Par je pol več. Pa, drugo pa ne vem, no. Letos imajo že dosti nastopov, v juniju se bodo predstavili na folkartu v Mariboru, strmijo pa že v prihodnje leto, ko za dva tedna potujejo Ameriko, dragi moji. Mislim, da če pogledamo leta nazaj, so prehranili že cel svet, tako da to ni čudnega. Letos, ne vem, a ste imeli ali boste imeli 50 nastopov? Približno. Bodo imeli. Bodo jih imeli več. Plane je treba delati. No, danes pa se nam skupina predstavlja s koroškimi plesi. Da vidimo, kak na koroškem plešejo Raško, Rakovo polko, Špacirvolcer, aha, da bo po nemško. Ein Schritt, zwei Schritt in Gamsenegger. Pa si prav povedal, približno, glede na to, da se nisem nekaj počil. Ja, časi se pa niso dosti spremenili, kar se tiče dvorjenja dekletom. No, so se, fantje, jaz sem se mogel zelo matra, da si je dobil, bojim do sinu se nekaj treba pa čist neči. Tako da, so razlike, no. Ja, ja. No, ampak mi bomo tako vse spodobni, a ne? Dvorjenje se torej začne z vami, bote pokazali, kako je to treba delati. Pa pokol, a ja, če boste pa uspešni, bomo pa videli ples muhe ubije. A prav to. A delaj, še ni. Bote imeli nonska sreča. Če pa ne bo zgratalo, jim pa pomagi. Srečno. Thank you.
Neke osebe ga vam bom zaupal, sam da ne bojo ničemo. A vete, ta koleda je bila usodna tudi za mene. Sestra moja žena Ančka je plesala pri koledi, kako si še tako andre sveto, pa sva se spoznala, ko me je pa ona spoznala s mojo ženo. Zdaj že celo življenje sam pleše. Tako je runa. Ja, rekle, zdaj pa, ja nekaj še vam ne povem, uradno, kdo postavi ples na oder, kdo za glasbeno spremljavo, kdo bi imate lepo napisalo na teh programskih listic in pa, gledajte, če pa ne bote kje vedeti, da lahko ena vprašanje, tiste, kdo ima nekaj. Se vem pa, kje informacije še. No, zdaj pa prihaja skupina, ki ima najdaljšo tradicijo, če tako rečem. In sicer folklorna skupina kulturnega društva Dobrna. Prvi začetki te folklorne skupine segajo v leto 1950, se pravi 65 let. In sicer prvi člani skupine so bili takratni uslužbenci Vic Dobrna. Vse od takrat pa do danes delujejo brez daljših prekinitev. Glede na samo velikost kraja in okoliša prevladujejo med plesalci in plesalkami glavni domačini, ki kljub vsakodnevnim obveznostim ustrajajo v skupini predvsem zaradi želje po razvedrilu, prijateljstvu, veselju do plesa in ohranjenju ljudskega izročila. Skozi vsa leta pa poskušajo seveda pridobiti svoje vrste pomladi. Tako kot vsaka skupina, ki deluje na kulturnem področju. Sodelujejo s številnimi društvi občini, pohvalijo se lahko z nastopi predvsem v domačem kraju ter na raznih kulturnih prireditvah. Imajo namreč to srečo, da ni treba hoditi okrog, ker ljudje prihajajo do Vice in predvsem za te goste veliko stopajo in igrajo. Pa še plesu se ne treba to naučiti, ko se tudi nosti medije. Delo, če se vračajo, potem je pa treba kakaj noga naštiti. V svoj program vključujejo predvsem štajerske plese, gorenjske, pa tudi belokranjske. Štajerska, danes se bomo preselili pa bolj tjale na prleški konc, ko domač povedam. Štajerska je pokrajina sila bogatim plesnim izročilom. S folklorniki iz Dobrne bomo danes odplesali v Sveti Juri Obščavnici in pogledali, kako tam plešejo sketni polko. Če te preveže je za ketno, pa se plešne. Bomo vedeti. Sketni polko ali pa grejo. Pustno se presne. V razkrižju in križevcih pri Ljutomeru se bomo ustavili in skupaj zaplesali zimešljiv. V kraju Mote znajo dobro plesati krajcpolj. Ples Jaz sem sirota poznajo v Lancovi vasi in Polenci. Splet pa se zaključi s plesom iz kraja Polenčak, Maširjanjka in Ušolenka, ki je značilna za cirkus. Ker za jedni splet bo tole. Sam ne se zbodi. Thank you.
ceva, mi simt vreau să spet în negociare. Ah, bun, dar vreau să se voce, te că argina, please. Așa să se te please. Avete. Gene, nu se amenea, vei. Privi, se tache. Te voci la etaca, res lepa las, am podmenino, planino, lepa polea. A, dar dobră crăpire mare. Sfetnic. Res? Tu ești vreme. Voi, frate, ați zătut cu cea în curie. Dar în crăpire, iată. De mă, țelul jurele de crăpire. Se nu-ți place așa. Nu, nici stres. Te așa nis mă mire, toc auto. E mă, că moped. Nu, și mă, ce-a vădor, ați buci, ne-a milă, așa fi ce-a cam. Dar așa, nu, toc lie. Doamnă, te-a mire, cu cea în avrei. Deci, sunt rugă. Sicer folklorna skupina kulturnega društva Bočna nam bodo spet štirje fantje špilajo. Sicer ta skupina deluje že četrto leto in postvarja pretežno ljudsko izročilo Gornje Savinjske doline. Nastopajo v folklornih kostumih, ki ponazarjajo oblačilno dediščino prebivalstva na tem območju iz konca 19. stoletja. V skupini deluje pet parov. Plesalci nam bodo pokazali dogajanje v zimskem večeru na kmetiji za Drečke doline. Po pravilih se gospodinja in gospodar pomenkujeta po zgodnjem počitku, a jo zmotijo možje iz vasi, ki z obiskom izdajo predhodni dogovor o moškem večeru ob igranju Dureka. Njihove žene pridejo seveda za njimi, normalno, da jih pridejo iskat, če ni dolgo domov. In potem se začne veseljačenje, pa preraste še v ples, ki ga ni sicer najbolj vesela gospodinja, ker je imela druge načrte, ampak dobro, se sprijazni. Ker se zabava vendarle še dokaj zgodaj konča, potem še gospodar in gospodarica, le pride to na svoj račun. Zaplesali nam pa bodo. Ne, še nekaj bi rad razčistil, kaj bomo tako plesali. Kot otroko mi nikdar ni šlo na račun. V Drečki dolini je kraj pogret od Nazareta, tako je pusto polje. Po moje lepa ravne polje. Jaz sem pa, vrko sem pa se jaz rodil, imamo pa samo eno lepo njivo, pa se reče lepa njivo. Dobro, zdaj mi je že bolj jasno, te, ki se spil po otrek, mi pa stopnite. No, tok da vam povem, kak bodo še zaplesali. En hribček bom kupil, zibelšrit, angelsko češčenje, poskočna polka in ples s pasom. Zdaj nam bom tudi koristi dobro s pasom. Yeah.
plesam, plesam, prej. Plesam, plesam, nikaj. Thank you.
Când trebuie mai alegi? Corți! Začela je z majhnim številom parov, a so po nekaj letih številčno se kar okrepili in se aktivno vključili v nastope mlajših skupin. Poleg nekdanjih odrskih postavitev, ki so zajemale vsa območja Slovenije, je obogatila svoj program tudi z novimi, predvsem lesi zahodne Štajerske in se z njimi uvrstila na državna sreča. Posebno privlačna in svojevrstna po glasbenem izročilu je Rezidens. Da vas ne bomo delo, tudi v programskem listu ste dobili napisano, da vam bodo za plesali plese iz Bolca. Zaradi upravičenih razlogov so šli preko Kanina na drugo stran. Čisto ti. Samo na italijanski strani. Tako da ne boste veliko krajšanje ali pa celo doživeli več. Posebno in privlačna in svojevrstna po glasbenim izobrčilu je torej Rezija. Dolina na italijanski strani pod Kaninom. Čeprav so prebivalci povezani s Furlanijo, pravi z Italijo, na kar spominja jo tudi njihovi kostumi, sta jezik in kultura ostala slovenska in živita še danes. Rezijani plešejo večinoma v dvoje, lahko pa tudi v troje ali na križ, da se po ti dveh parov križata, da ne bo nesporazum. Nikoli se ne primejo za roke in tudi ni pomembno, kdo je soplesalec. Rezijansko dvoglasje je eno najstarejših načinov petja. Višji glas spremlja nižji v zvor dunja, kar se linja na igranje počeskega sestava, cintere in dunja. In kako si bodo sledili današnji plesi? Najprej na križ, potem pa sledijo tako štritova pesem, kovol na vrh, dojdova, Nivaška, Podrobito in pa za konec še Fantovska, Posivela Fantovska. Thank you.
concessionária. Tudo, dragi moji, kako se bliža na to stadije skupine, domačinov, meglarjev, še prej pa tist, vidite, ko sem vam prej rekel, da mi ni italijanski res najboljši. Sem bi takle rekel, pri teh vladi, se mi bi rekel letniki, pa ko gre na te priprave, večdnevne, se tako drugač hitro zdi ljubezen. Verjetno mi bo neva dala prav, da se kar velik paru poveže, tudi dodaje v trajnejše zveze, no, na tak več. Tako, ko se pa dobro dve časa skupaj v glavnim plečem rezi. Ja, zdaj pa gremo mi k našim oglarjem. Malo za konc, malo ljudi še nazaj vlekom, ko je ono vrekli, da so tukaj pri njih reč sproščen. Folklorna skupina Oglarji Šoštev nam bo predstavila splet Vsak kmetič ima svoje veselje. Letos bo skupina napolnila 5 let. Največjo pozornost namenjajo ohranjenju kulturne dedičine domačega kraja oziroma širšega okolica, vse do okoliča. Vse ni se tako spil. Premala, ne? Se pravi, njihov program zajema predvsem plese iz Štajerske pokrajine, saj so jim najbližji in tudi zelo živahni. Skoraj pri vsakem plesu fantje dokazujejo svoje moč in moškost. Včasih tudi na šaljiv način. Uporabljajo različne rekvizite, ki popestrijo in dodajo svoj pečat plesu. Za njimi je ogromno število nastopov, tako v Sloveniji, kot tudi že izven meja. Čeprav bodo danes nastopili še v starih kostumih, se lahko pohvalijo, da so že v izdelavi novi. Narejeni s pomočjo doktorja Bojana Knjigica. Tako bodo Oglarji že hvalo oblečeni pomočni, kakršna je bila v Šoštanju v začetku 18. stoletja. Mislim, da bo kar lušno zgleda, je spod dekleta. Splet njihov prikazuje pregon zime in pustnih šem in priprave kmetov na spomladansko sito. Ja, tu imajo Šoštanju. Šoštenčani kar dost dela, koliko šem se tam zapustilo, tudi skup na vere jih je kar težko spraviti plače. No, preden pričelo s delom, ki bo trajalo od jutra do mraka, pa si veselico naredijo kar na skemi. In kako bo na veselici, na kateri bodo plesali lesoples, angelsko češčenje, poskočno poljko, mazurko, koutre, in žakle šiva, a na koncu je treba kotre, da se ne gre. Ja, če tudi slavno. Ja, če bo lepo, se jim bomo pridružili. Glejmo. Ajmo, Oglarji! Oh, boy, so bad, I'm pleased.
si zažvižga zapoje, zvečer pa prav sladko zaspi. Bum, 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 bum.
vabim na oder vodijo izpostave močne enote gospo Nino Marec Krenker. Prosim. Jaz pa bom... predstavnike oziroma programske direktorja, kako se lepo čuje, posameznih skupin, da pridejo v priznanje. Začnimo kar po vrsti. Folklorna skupina Oštarija, Janez Oštir. Alanka